Ljudska univerza Velenje je že 55 let pojem na področju izobraževanja in zato smo veseli, ko nas njihovi predstavniki oziroma predstavnice obiščajo, da seveda predstavijo tiste novosti, ki so na nek način zanimive za širši krog naših gledalk in gledalcev. Zato dovolite, spoštovane in spoštovani, da predstavim naši dve zadnji jutranji gosti. Z nami, če začnem na svoji levi, Jasmina Felicijan, dobrodošli. Z nami pa tudi Alenka Mokotar. Mokotar, se upravičujem, lep pozdrav. Dobar dan vam in gledalcem VTV-ja. V sredo, 17. septembra, to je prihodnja sreda, bo torej potekal na Ljudski univerzi Velenje vpis v srednješolske programe in tudi v program osnovne šole. Recimo, kateri so tisti srednješolski programi, ki so na voljo? Ja, mi imamo v sredo res 17.9. dan D za nas, se pravi, bomo vpisovali v srednje šolske programe od 9. do 12. ure in od 15. do 18. ure. Vpisujemo vse izobraževalne programe, ki vam doprinesejo, se pravi, formalno izobrazbo in jih dejansko izvajamo pri nas. To so programi srednjega poklicnega izobraževanja Trgovec in administrator. Potem so programi poklicno-tehničnega izobraževanja Logistični tehnik, Gastronomija, ekonomski tehnik, potem programi srednjega strokovnega izobraževanja predšolska vzgoja, ki traja 4 leta in se pravi je namenjen tudi tistim, ki imajo končano osnovno šolo, ter pa posebnost poklicni tečaji, to so programi v obliki prekvalifikacije, ki trajajo 1 leto, te pa ponujemo ekonomski tehnik, potem predšolska vzgoja, ki je najbolj aktualnejša v letošnjem letu, pa tudi lani je bila, tako da upamo, da bo tudi prihodnje leto. Je pa tudi na novo, bomo letos tudi začeli z gastronomijo in pa turizmom, prav tako poklicni tečaj. Kako pa potem poteka izobraževanje odraslih na vaši univerzi in ne nazadnje, kaj vse nudite udeležencem? Pri nas izobraževanje odraslih dejansko poteka v popodanskem času, običajno se predavanja začnejo od 16. pa do 19.15. ure, potekajo 3 do 4 krat tedensko. Posebnost je za osnovno šolo, če jo še omenim, to se dejansko prilagajamo vsakemu posamezniku, se izobraževanje kot organizirana oblika izobraževanja poteka popoldan, sicer jim pa gremo na voljo tudi v dopoldanskem času, da jim uredimo mentorje, jim ponujamo učno pomoč v središču za samostojno učenje, na voljo jim je naša svetovalka v svetovalnem središču, kjer jim svetuje, skupaj z njimi poišče kakšno možnost, če so v dilemi, skratka, imamo več opcij, da jim pridemo naproti in seveda tudi jim ponujemo možnosti, da dosežejo svoj cilj. Za katere izobraževalne programe pa je potem letos, v letošnjem letu vse za zdaj največ zanimanja? Največ zanimanja je dejansko v letošnjem šolskem letu za predšolsko vzgojo in predvsem tudi zaradi tega, ker mi zelo dobro sodelujemo z vrtcem Velenje in pa vrtcem Šoštanj, pa Mozirje in Nazarje, skratka. In je povpraševanje dost veliko. Poleg tega smo z letošnjim šolskim letom tudi imamo omejena prosta vpisna mesta, kar pomeni, da jih ne moramo kar tako vpisovati, ampak imamo trenutno še 30 prostih mest, tako da smo vse povabili na 17.9. na vpis in kdor prvi pride, prvi se vpiše. Tako, dan D, 17.9. prihodnja sreda, kar nekajkrat smo danes ta dan že omenili, ker je gotovo pomemben in ključen. Ključen pa je tudi zato, ker takrat ponujate eno posebno akcijo Ljudska univerza Velenje. Namreč v času gospodarske krize ste tudi vi prisluhnili in ponujate ljudem možnost, da dobijo izobrazbo po bolj ugodni ceni, kot je recimo mogoče kupiti eno Appleovo napravo. Ja, res je. Na Ljudski univerzi Velenje smo se odločili, da bomo vsem, ki se na 17.9., se pravi prihodno sredo, vpišejo v program Trgovec, ponudimo, če seboj pripeljejo še enega gospoda, gospo, gospodično, kakorkoli, se lahko izobražujete dva za ceno enega programa. Tako, to bomo kasneje še enkrat ponovili, ker je res ključna informacija v teh težkih časih. Gospa Alenka, pred trenutki smo takole za hec vzeli primerjavo Appleova napravica, ampak dejstvo je, znanje tujih jezikov, to se mladi še kar zavedajo, starejši včasih nekoliko manj je ključnega pomena. Katere vrste tečajev tujih jezikov pravzaprav ponujate in kako potekajo? Še vedno drži tisti slovenski pregovor več jezikov, znaš več veljaš, ne? In ljudje se dejansko tega danes zelo zavedajo. Znanje jezikov nam
nekako pomeni večjo samostojnost, pridobimo na samozavesti, odpirajo se nam nove možnosti za zaposlitev doma in tudi v preko meja in pa po drugi strani tudi možnost potovanja, tako da se potem recimo znajdemo. Bogata ponudba v šolskem letu 2014-15 na področju tujih jezikov od angleščine, že uveljavljene nemščine, potem francoščino imamo, letos bomo imeli tako na začetnem kot tudi na nadaljevalnem nivoju, potem španščino začenjamo, zanimivo je letos kar precejšnje zanimanje za ruščino. Očitno se kljub tej, bom rekla, sporu med Evropsko unijo in Rusijo še vendarle slovenska podjetja sodelujejo z Rusijo in je znanje tukaj cenjeno. Tako da zanimanje za tuje jezike je, ponujemo pa različne oblike, tako krajše tečaje, specializirane od osvežitvenih do poslovnega tujega jezika, potem recimo zelo aktualna je nemščina kot priprava na zaposlitev v tujini, potem tudi kakšna recimo angleščina za popotnike, da se lažje znajdemo recimo na letališču, pa da znamo rezervirati sobo, poklicati po telefonu in urediti zadeve potrebne za pot, tako da bogata ponudba tečaj potekajo v popoldanskem času, tam nekje od 17. ure pa do 20. Enkrat tedensko, ker se nam zdi, da je to nekako za pridobivanje novega znanja jezika dovolj, ker potem še naši udeleženci doma svoje znanje utrjujejo z različnimi vajami. Naši predavatelji in predavateljice so jim na voljo še potem preko elektronske pošte, nekateri imajo celo svoje spletne učilnice, tako da dejansko poteka ta, to učenje na večjih nivojih, na več načinov, tako da res na koncu potem pride tisto bogato znanje. Tako da vsakdo, ki si želi priti k vam in ne nazadnje pri tem razmišlja o tem, da bi se naučil tujega jezika, verjetno ga ni treba biti strah, kajti stopnja njegovega znanja bo ugotovljena in na osnovi te stopnje ga boste vključili tako v tečaj, ki mu pritiče. Tako, točno tako, na začetku sploh tisti, ki imajo kakšno predznanje, čeprav včasih je zanimivo, kako si se ljudje podcenjujemo glede svojega znanja, pa rečejo, ja, 4 leta sem imel v srednji šoli, pa se nič ne znam, ne, ampak na koncu se pa vendarle izkaže, da neko znanje je, ki ga je treba samo osvežiti, bom rekla, potegnet iz pozabe in ga potem samo nadgraditi. No in tukaj imamo še potem eno dodatno ponudbo, možnost samostojnega učenja tujega jezika v našem središču za samostojno učenje, od ponedeljka do petka, od 8 ure zjutraj do 8 ure zvečer, tako da poleg teh tečajev lahko naši udeleženci svoje znanje utrjujejo še s pomočjo računalniških programov, tako da možnosti je ogromno, tako da verjamem, da bo vsak našel eno obliko primerno zase. Pri katerih pravzaprav tečajih pa je bilo v preteklosti največ gneče? Največ je bilo pri nemščini in sicer prav ta nemščina kot priprava na zaposlitev v tujini. To je sicer tečaj, ki smo ga najprej razvili za potrebe zavoda za zaposlovanje, za pomoč brezposelnim, ki se odpravljajo, bom rekla, s trebuhom za kruhom na področje nemško govorečega dela Evrope. No in, ampak ti tečaji so se odlično prijeli tudi med ostalimi, bom rekla, prebivalci Velene in okolice in imamo kar velik obisk, veliko zanimanje. Je zelo tak intenziven tečaj, velik podarek je na konverzaciji, na takih življenjskih situacijah, s katerimi se srečujemo, ko gremo v tujino, od, ne vem, na cesti, v restauraciji, da se znamo predstaviti, plačati, naročiti hrano in podobno. No, še eno prav posebno področje bomo zdaj odprli, NPK, nacionalna poklicna kvalifikacija, ki omogoča pridobitev javno veljavnega certifikata. Za katere poklice vse jo je mogoče pridobiti oziroma ga ta certifikat? Ja, pri nas na Ljudske univerze Velenje si dejansko prizadevamo, da bi postali center nacionalne poklicne kvalifikacije in sicer ponujamo, do sedaj smo ponujali in to najbolj obširno dejansko nacionalno poklicno kvalifikacijo socialni oskrbovalec na domu, potem je računovodja, knjigovodja, čistilec prostorov, vodja projektov, vodja projektne naloge, hišnik in pa tudi zdaj na novo imamo dejansko NPK z področja varilstva in pa tudi v pridobivanju je NPK viličarist. Zdi se mi, to, kar ste zdaj našteli, kar ste povedali, da gre za deficitarne poklice in za tiste, ki se bodo odločili to nacionalno
poklicno kvalifikacijo tudi narediti, da jim bo pot za zaposlitev na široko odprta, ne samo v Sloveniji, ampak tudi izven nje. Ja, res je, ker dejansko ta javno veljavni certifikat je dejansko veljaven v vseh državah Evropske unije. Gre za pridobivanje znanja, ki si jih kandidati bodi si so formalno ali pa neformalno že pridobivali v preteklosti, se pravi, in nimajo ustrezne formalne izobrazbe. Skratka, na primer, če izpostavim socialni oskrbovalec na domu, gre za osebe, ki so bodi si v preteklosti oskrbovale starše, taščo, dedka, imajo bogate izkušnje na področju osebne oskrbe in v kolikor jim lahko osebni zdravnik ali patronažna sestra ali center za socialno delo izda potrdilo, da so one dejansko v času od do oskrbovale to osebo, imajo one pokrit ta eden izmed ključnih formalnih vstopnih pogojev, da si pridobijo MPK socialni oskrbovalec na domu. Tako, postopek je torej takšen, kot ste dejali, kako pa izpit poteka? Sam izpit je dejansko sestavljen iz dveh delov in sicer je najprej prvi del je priprava osebne portfolio oziroma osebne zbirne mape kandidata. V to mapo kandidat vnese svoje osebni življenjepis, vnese reference, priporočila, potem so razna potrdila od zdravnika, dokazila o pridobljeni izobrazbi in pa tudi vse kakorkoli pridobljena izobraževanja oziroma usposabljanja, ki bi jih lahko na kakršenkoli način uveljavilo v samem postopku. Potem pa to portfolio pregleda tričlanska komisija, ki jo imenuje Državni izpitni center, sestavi izpitna vprašanja in pa kandidat potem pride pred tričlansko komisijo, opravi praktično nalogo in odgovarja na vprašanje. Tako, in v kolikor je dejansko uspešen, kar moram reči, da so naši kandidati izredno uspešni, si pridobi javno veljavni certifikat in se lahko zaposli na osnovi tega. Gospa Alenka, za konec še samo tole. Živimo v časih, ko je časa vedno premalo in zato ste priznani tudi po online izobraževanju. Prejšnji teden smo nekaj o tem že rekli, ampak novost je online gimnazija. Točno tako, ta program online gimnazija letos prvič ponujemo v sodelovanju z Dobo iz Maribora in sicer namenjena je vsem tistim, ki mogoče v preteklosti niso uspeli zaključiti gimnazijskega programa ali mogoče jim manjka samo en predmet ali manjka mogoče samo splošna matura. Torej, preko interneta bo možno opraviti torej, tako gimnazijski program ali mogoče samo maturitetni tečaj, to je namenjen tistim, ki že imajo neko peto stopnjo izobrazbe zaključeno s poklicno maturo ali mogoče zaključenim četrtim letnikom oziroma tudi za tiste, ki že imajo opravljeno poklicno šolo. Posebnost je pa tudi ta, da lahko mogoče tisti, ki redno obiskujejo gimnazijo, pa imajo težave, ne vem, rečemo pri matematiki, lahko si izberejo samo ta predmet in samo ta predmet utrjujejo, se pripravljajo na splošno maturo, da so potem uspešni. Ta način študija je fleksibilen, dejansko delamo 24 ur na dan v terminu, ki nam ustreza, res moramo biti samo disciplinirani, a ne, da se res lotimo in naredimo tiste naloge, ki jih je potrebno. Z nami je mentor, ki nam, bom rekla, vseh 7 dni v tednu, cel dan na voljo, nam odgovarja na vprašanje, nas spodbuja, motivira, pomaga, tako da nas potem lahko uspešno pripeljajo do izpita. Nedvomno. Veliko smo spet slišali v tem kratkem pogovoru. Hvala lepa za podane informacije, pa vso srečo v sredo pri vašem dnevu, ko praktično začnete zares. Hvala lepa. Hvala. Enako, hvala.